V podjetniškem smislu so zgodbo s cvičkom začeli pred 25 leti s hektarjem lastnega vinograda. Leta 2007 so s pomočjo evropskih sredstev zgradili klet na Impoljci, v podjetju pa je danes 10 zaposlenih. Zdaj smo pa v tej fazi, ko rastemo, tam 10-15% sprodajajo na leto. Klet Zajc je znana po tekočem poplačilu grozdja, zato jim ne manjka kakovostnega pridelka. Že zdaj se pripravljamo na, mi rečemo, vinogradniško božičnico, ker mi čakamo upravno enoto, da nam potrdi pridelke in potem okrog novembra, decembra izvajamo plačila. Se pravi, čim prej, ko dobimo potrjene registre. Že zdaj se pripravljamo, to ni majhen finančni zalogaj, da se to poplača. Ni lahko zagotavljati takšnega denarnega toka, vendar jim to uspeva zato, ker kot lastniki ne izčrpavajo podjetja, ampak vlagajo denar v nadaljno rast. Razmere v slovenskem vinogradništvu niso dobre, saj država nima nacionalne vinske strategije niti vinske agencije. Dogovoriti bi se morali tudi o najbolj izvozni sorti vina, meni Marko Zajc, in napoveduje povezovanje večjih kleti. Pričakujem jaz osebno v naslednjih 3 letih en resen preboj povezovanja nekaterih najpomembnejših vinarjev v Sloveniji in resen nastop na tujih trgih, ki ne bodo solistični nastopi, ampak bojo zelo povezani. Zajčevi bodo v prihodnosti širili lastne vinograde, razmišljajo pa tudi o degustacijski dvorani. Zavod Impoljca pa jih snubi za najem dvorca, v katerem je bila nekoč restauracija.